Profesor dr. Milan Žévart je eden najuspešnejših slovenskih zgodovinarjev in muzejskih strokovnjakov. Je avtor številnih knjig, strokovnih razprav in ocen, prispevkov na simpozijih, poljudnih člankov in muzejskih razstav. Bil je tudi nepogrešljiv sodelavec številnih enciklopedij, v katerih je strnil misli in članke, predvsem o dogodkih iz druge svetovne vojne. Milan Žévart se je rodil 16. aprila 1927 v Podkraju pri Velenju, rudarju Baltazarju in Mariji, rojeni Meža. Zelo hitro sem šel od doma v Škale, kjer je bila trdna kmetija Oglovih, tam je bil moj oče doma. In do osnovne šole sem bil v Škalah. Potem sem se povrnil pod kraj. V Škalah mi je bilo zelo lepo, ker sem bil edini otrok. Nekoč je prišel stric Čilih, pa moj oče sta prišla na obisk v Škale Oglo in mi je stric Čilih vprašal, kje je boš pod krajem, ali v Škalah. Jaz sem odgovoril otrok. Osnovno šolo je obiskoval v Velenju, nato pa do začetka vojne končal še tri razrede celjske klasične gimnazije. Jaz sem se tam zelo dobro počutil, kljub tej disciplini. Kot tretji šolec sem že postal nekako nadzornik učilnice prvošolcev. Šolanje je moral leta 1941 prekiniti zaradi okupacije. Nekaj časa je delal na domačem posestvu, nato pa se je avgusta 1943 vključil v osvobodilno gibanje, v katerem je sodeloval kot mladinski aktivist. Od leta 1944 je bil nekaj časa borec v Tomšičevi brigadi. Jaz sem pravzaprav začel sodelovati z enim zasvobodilnim gibanjem ali odporom proti okupatorju avgusta 43. Z aktivisti šentilskega okraja. Že ob začetku okupacije sem pa le nekaj sodeloval pri skrivanju knjig. Moj brat starejši Janko in pa bratranc Širih Karl sta na pobudo strica Špitala, ki je imel ključ od prosvetnega doma gor pri Šmartnem, kjer je bila knjižnica, ki je pa brata so že zapečatili, ampak s tistim ključem sta odprla, pečat strla. In potem so celo noč nosili v rečah knjige. Tista knjižnica je bila zelo bogata. Je imela tudi celo stare knjige in smo jih potem imeli med senom in slamo in vse posod skrite. Po vojni je šolanje nadaljeval in leta 1947 maturiral na klasični gimnaziji v Celju. Jeseni istega leta se je vpisal na Filozofsko fakulteto v Ljubljani, kjer je leta 1952 diplomiral iz zgodovine in geografije. Prav tam je leta 1974 tudi doktoriral. Nekako med vojno sem tiste, v knjigah sem prej govoril, ki sta jih moja bratranca prinesla iz knjižnice katoliškega prosvetnega društva v Šmartnem. In sem ogromno bral teda in dost zgodovinskih knjig in me je to zanimalo. Pa tudi tale okolica, pa gradovi,
In tako sem se odločil za zgodovino, geografija me je pa tudi zanimala, ne? Po diplomi se je najprej zaposlil kot srednješolski profesor na klasični gimnaziji v Mariboru. V tistem obdobju je bil zunanji svetovalec za zgodovino pri Zavodu za šolstvo. Čeprav se je po 4 letih podal med muzealce, je ostal tesno povezan s pedagoškim delom. Na tej gimnaziji sem učil z veseljem. To so bili izbrani študenti, erjaki. Poleg tega so oni, recimo iz rimske antične zgodovine, smo že ogromno zvedeli pri latinščini in tako naprej. Lahko sem prenesel vire v latinščini, recimo Salzburški urbar, in na obrati so prevajali, smo komentirali in tako naprej. Potem se je pa oblasti zdelo, da je dober to gimnazijo ukiniti. V okviru reforme, to je bila huda napaka. Taka gimnazija je bila potrebna. V letih od 1958 do 1991, torej kar 33 let, je bil ravnatelj Muzeja narodne osvoboditve v Mariboru. Tam je med letoma 1952 in 1991 tudi poučeval. Najprej na klasični gimnaziji, potem na pedagoški akademiji in nazadnje na pedagoški fakulteti, kjer je leta 1985 postal tudi redni profesor za zgodovino novejše dobe. Ob muzejskem delu je skupaj s sodelavci postavil preko 200 razstav. Njegova voditeljska sposobnost, preudarnost in pametna izbira strokovnega kadra so rodile številčno majhen, a strokovno močan in homogen kolektiv. Po klasični bi lahko šel na realno gimnazijo, nisem imel dovenega veselja. Je bilo pa prosto mesto, so mi ponudili v oddelku za novejšo zgodovino v Ukrajinskem muzeju v Mariboru. Iz tega oddelka se je potem razvil Muzej narodne osvoboditve Maribor in od vsega začetka sem pač bil ravnar. Imel sem zelo dobro ekipo, to sem sam zbiral, nikdar nisem koga vprašal. Še danes, današnji moj naslednik, dr. Žnidarič, prav kak se je čudil, ko je se prišel informirati, če bi lahko dobil službo, pa da ga nisem nič vprašal, ali je v partiji, ali kaj je. Nič. Po stroki pogledal sem diplomo in ga malo zaslišal iz znanja zgodovine. Poleg tega sem pa iz klasične gimnazije, dva moja bivša dijaka, zelo dobra, dijakinjo in dijaka, cijena ekipa sem imel. Potem sem enka dobo vabilo, da bi prevzel Republiški muzej v Ljubljani. Sem gladko odklonil, nisem mogel zapustiti te ekipe. Bil je izjemen poznavalec druge svetovne vojne na Slovenskem. V svojem znanstveno-raziskovalnem delu se je posvetil zlasti raziskavam nemške okupacije in NOB na slovenskem Štajerskem, ter nekaterim vprašanjem v obdobju 1914-1941. Njegova bibliografija obsega preko 400 enot, med katerimi je več kot 10 samostojnih publikacij. Posebej je potrebno izpostaviti njegovo uvodno študijo o talcih v zbirki Poslovilna pisma žrtev za svobodo. Zbirka, ki je doživela že 3 izdaje, sodi med najdragocenejše dokumente slovenskega pismenstva. Ukvarjal sem se z marsičem. Bi rekel, da moje glavno delo, potem ko sem bil v muzeju, je bila pa akcija načrtna za zbiranje poslovilnih pisem talcev, ko je
in najprej smo nabrali bazo podatkov. V našem muzeju sodelovalo je cel, ampak v glavnem se je to delalo v našem muzeju. In potem smo prišli po terenu, povsod, po celi Štajerski, ker smo sumili, da je še kako pismo. Okupator jih je dovoljeval pisati talce samo do oktobra 42, potem pa ne več. Jaz bi sam to rekel, da so ta pisma sodijo med najpomembnejše dokumente novejše naše zgodovine, pa tudi najpomembnejše dokumente slovenskega pismenstva. Monografija Narodno-osvobodilni boj v Šaleški dolini, izdana leta 1977, je Ževartova doktorska dizertacija. Še danes velja za eno temeljnih del, ki opisujejo lokalno zgodovino iz obdobja druge svetovne vojne. Postala je vzorec za proučevanje narodno-osvobodilnega boja v posameznih predelih Slovenije. Ta monografija je dobila in je po izidu dobila precej zelo dost pohvalnih ocen in poročil. To je res. In tudi nagrad. In zanč je zgodovinar zelo dobro rekel, da neka lokalna monografija, tako kot je Šaleška, še ni presežena po kvaliteti, če žiha tako povedi. Ževartovo delo odlikujejo logičnost zgodovinskega razmišljanja, vestnost pri zbiranju virov, izjemen občutek za historično analizo in sintezo, široko pojasnevanje in preudarno zanesljivo sklepanje. Izjemna je njegova lapidarnost v izražanju in pojasnevanju njegovih ugotovitev. To zmore samo zgodovinar, ki jemlje raziskovanje preteklosti in iskanje zgodovinske resnice za svoje življenjsko poslanstvo. Nekoč sem že izjavil, da vse, kar sem pisal na podlagi ali pa predaval na podlagi kritičnega predresa vseh mogočih virov, ki so mi bili dostopni in seveda tudi literature. To ni kaj spreminjati. Tudi glede kapitulacije, kar sem jaz pisal z vezi Šaleško dolino, ni kaj spreminjati. Druga stvar pa je, da mora zgodovinar vedno iskati nove vire in upoštevati nova dognanja drugih zgodovinarjev. Glede tega pa pride do izpopolnjevanja določenih opisov določenih dogajanj. Za svoje dosežke na raziskovalnem, muzejskem in pedagoškem področju je Ževart prejel številne nagrade in odlikovanja, med drugim Valvazorjevo nagrado in Zlati grb mesta Maribor. Predsednik Republike Slovenije Milan Kučan je dr. Milana Ževarta leta 2002 odlikoval s častnim znakom svobode Republike Slovenije za življenjsko delo. Za častnega občana mestne občine Velenje je bil imenovan leta 2003. Njegove bolj ali manj naključno zbrane značke pripovedujejo, da je bil strasten planinec in raziskovalec domovine, član številnih društev ter redni obiskovalec spominskih slovesnosti, kulturnih in drugih prireditev. Opravljal je pomembne funkcije v številnih strokovnih organizacijah, komisijah in združenjih. Večkrat je bil imenovan v upravne odbore oziroma svete raznih kulturnih institucij ter družbeno-političnih teles v Mariboru, Sloveniji in Jugoslaviji. Bil je tudi ustanovni član in predsednik Šaleškega muzejskega in zgodovinskega društva. Veste, to je tako. Zgodovina se mora pisati na
virih, predvsem primarnih in virih prve roke in po kritičnem pretresu. Pa tega pa nikateri ne znajo.